Ja, v bistvu dejansko tako, predvsem gre za to, hkrati pa je to tudi dosti dober način, da se predstavimo, kdo pravzaprav smo in kaj počnemo, ker pač v bistvu deluje ogromno različnih ljudi tukaj in bi pač v bistvu se radi predstavili. Hkrati pa je res, da je povezano s tem sporočilom tržne inšpekcije, ki je v bistvu bilo dosti nepravično oziroma pa so rekli, da ni urejene vode toaletnih prostorov ograje, kar je dejansko bilo v Rogu. Hkrati pa se je v bistvu tudi občina odločila, da ne bo podpisala pogodbe, no, in v bistvu nekako se to pripeljalo. Je v bistvu drugače se zabava začne ob 12. v četrtek 27. točno. In sicer pred staro tovarno Rog, potem pa bo se nadaljevalo po celi Ljubljani in bo trajalo nekako do 4-5. V bistvu pač rada bi prosila vse poslušalce, da pridejo pogledat in da v bistvu vidijo, kaj bomo počeli, kdo smo, ker bo zelo zanimivo, polno glasbe, umetnosti, kulture.